Dobar večer. Pričenjamo oktobrske bistriške utrinke. Za začetek poglejmo pomembnejše vsebine preteklega meseca. Bučjada v Harijah, tokrat ekološko obarvana. Skupina Malibu proslavila svojo 30. obletnico. Mladi likovniki tokrat ustvarjali v Ilirski Bistrici. V bistriški knjižnici gostili Ferija Lanščka. Pod gradu dočakali novo nogometno igrišče. Začetek jeseni v Harijah zadnje desetletje obeležijo z bučjado. Na njej nas člani kulturno-etnološko-turistično-športnega društva Alojzij Mihelčič vsako leto presenetijo s kakšno novo vsebino. Poglejmo, kaj so nam pripravili letos. Da je buča vsestransko uporabna in zdravilna poljščina, smo v Harijah v zadnjih 11 letih že dodobra spoznali. Uporabljamo jo lahko v prehrani, v dekorativne namene, na letošnji bučijadi pa so celo razmišljali o posodah iz buč namesto iz plastike. V letošnjem letu, ko je Evropska unija sprejela določene ukrepe proti plastični embalaži, plastičnim vrečkam in tako, smo rekli, bomo pa tudi mi nekaj naredili v tem stilu. Sicer ne smo začeli delati embalaže iz buč, kar bi lahko, se poznaste tisto staro ljudsko pesem, eno bučo vino, enega petelina, smo naredili pa turbe iz stare robe in s tem nekako potrkali na to ekološko zavest občanov. Na 11. bučijadi smo nazdravili ob otvoritvi zbirnega centra Kain Plastik in se ob glasbi okrepčali z bučnimi specialitetami. Pripravili smo tisto našo jed, tipično ždruc, en kupec cenih sladic, okrašeno je vsako leto malo drugače. Včasih sodelujejo eni, včasih sodelujejo drugi in glede na to, da smo kar trikrat prenesli bučijado, mislim, da naj je kar lepo uspelo in tudi vreme naj je bilo naklonjeno. Prireditev je tako kot vsako leto organiziralo kulturno, etnološko, turistično, športno društvo Alojzij Mihelčič. Dom starejših občanov Ilirska Bistrica je pretekli mesec praznoval 28 let. Pod njegovo streho živi preko 200 stanovalcev, zanje pa skrbi preko 100 zaposlenih. Našo kamero smo ujeli, kako je bilo na praznovanju. Izvedeli pa smo tudi, kakšne dejavnosti v domu potekajo ter kakšne investicije so že in bodo še izvedli. Poglejmo prispevek. Letošnje praznovanje rojstnega dne Doma starejših občanov Ilirski Bistrici je bilo še posebej slovesno. Stanovalci in njihovi svojci ter zaposleni v domu so se upravičeno veselili, saj so letos izjemno dejavni. Res je, da je letošnje leto prav posebno leto, ki ga bomo opisali s posebnimi črkami v našo zgodovino delovanja, saj smo zaključili s prenovo bivalnih prostorov v vseh treh nadstropjih traktov D. Pred poletjem smo pa začeli z izvajanjem drugega dela prenove v vseh treh nadstropjih traktov C. Skladno s prenovo smo začeli uvajati tudi novo organizacijo dela v bivalnih skupinah. Kasneje bomo se pridružili tudi v delovanju ADT-jih oziroma tako imenovanih avtonomnih delovnih timih. Namen vseh teh novosti je, da se stanovalci prijetno počutijo in bolje znajdejo. Kvaliteto dela v domu pa so letos prepoznali tudi zunanji opazovalci. V mesecu aprilu smo z drugim delom zunanje presoje si prislužili tudi standard kakovosti ISO 9001, s katerim bomo zagotavljali in še dvigovali kakovost opravljenih naših storitev. Seveda temelijo naše storitve na kakovostno strokovno opravljenih storitvah. Želimo si pa, da bi tudi postopke v nadalje še bolj optimizirali in uvedli skladno z vsemi potrebnimi standardi. Na prireditvi o praznovanju 28. rojstnega dne Doma starejših so posebno zahvalo podelili Mimici Primc, vodji društva za samopomoč Jesen, ki s pogovornimi skupinami uspešno deluje že 30 let. Praznovanje v domu so svojimi vložki popestrili pevska skupina Kalina, harmonikari iz šole Nika Polesa, Alenka Penko in posebna skupina nastopajočih.
Seveda so se današnjemu praznovanju pridružili s svojo, kako rečem, lahko zelo pozitivno energijo naši stanovalci, ki pridno vsak petek vadijo v naših prostorih in dodatno podajo še utrinek pozitivne energije in veselja v našo hišo. Jaz ne da se hvalim, ma jaz sem šolana babca. Nedune jaz sem hodila notri v šolo in sem se učila po teh bukvoh, ki jih je pokojni vodnik napisal. Boh me dej v miri počivo, letos bimo 200 let, ma jih ne učakal. Gasilska zveza Ilirska Bistrica je letos pripravila že 6. gasilsko športno tekmovanje Fire Combat. Nastopile so ekipe iz cele Slovenije. Poglejmo, kako je bilo in kako so se odrezale domače ekipe. Tekmovanje Fire Combat velja za enega najbolj napornih, saj poteka s kompletno gasilsko opremo, vključno z dihalno masko. Celotna oprema tehta okoli 30 kg. Tekmovalci stremijo k temu, da ovire na poligonu premagajo v čim krajšem času. Fire Combat je gasilsko športno tekmovanje, ki je znano po v bistvu eno izmed najbolj napornih, kjer združuje fizično in psihično kondicijo vsakega gasilca. Je zelo tehnične narave in v bistvu gasilci premagujemo ovire, s katerimi se srečujemo tudi drugače v požarih oziroma na intervencijah. Tekmovalci in tekmovalke morajo biti dobro pripravljeni, tako v tehničnem, kot v kondicijskem smislu. Vsaka ekipa ima svoje individualne treninge, predvsem skrbimo za kondicijske priprave, v dvojicah se pa tudi dogovorimo za skupne treninge, da tehniko izpilimo in se zmenimo za določene stvari. Najprej so se pomerile mlajše selekcije, v popoldanskem delu tekmovanja pa še odrasli gasilci in gasilke. Med odraslimi je v 5 kategorijah tekmovalo 28 dvojic in četvercev iz celotne Slovenije. In tudi ekipe iz Ilirsko-Bistriške gasilske zveze so dosegle kar nekaj vidnih rezultatov. V prostorih trgovine Art of Music v Ilirski Bistrici je svoji 2 knjigi o Slovencih v hrvaškem športu predstavil njihov avtor Edvard Hemar. Kako je bilo na predstavitvi, smo ujeli v našo kamero. V prvi knjigi 140, v drugi pa še 90 življenjepisov je zbranih v 2 zbornikih Edvarda Hemarja, s katerimi predstavlja slovenske športnike, ki so zaznamovali tudi hrvaški športni prostor. Korenine avtorja, ki je rojen in živi v Zagrebu, segajo tudi v okolico Ilirske Bistrice. Moje korenine so v Sloveniji na območju Ilirske Bistrice in Črnomlja. Predi več kot 100 let je moja babica Frančeska Rutar iz Vasi Vrbovo prišla delati u Volosku in Opatiju u turizem i tam je spoznala svog soproga Josipa Cimermana iz Črnomlja i tak se začela naša loza na Hrvačkem. Ne? Hemar se zgodovino športa ukvarja že 20 let. Aktiven je v Slovenskem domu v Zagrebu, kjer so tudi prišli na idejo, da bi izdali knjigo o Slovencih v hrvaškem športu. Mi v Zagrebu imamo Slovenski dom, ki upravo zdaj, 8. novembra, slavi 90 letnicu. In su Slovenci u Zagrebu pred recimo 10 let hoteli širšoj hrvaškoj publiki predstaviti kdo su pomembni Slovenci u zgodovini Hrvaške. Ne? In prva knjiga je bila o dramskih umetnikih na Hrvaškem, druga o likovnih in evo, ja sam napisal te 2 o športnikov. Ne? Autor se je knjige lotil zelo strokovno in je črpal podatke iz vseh razpoložljivih virov, od knjig, enciklopedij, časopisnih člankov, do obiskov državnih in mestnih arhivov, pokopališč in cerkvenih knjig, ter osebnih pogovorov še živečimi športniki ali njihovimi sorodniki. Med izbranimi športniki najdemo tudi 6 Bistričanov. S območja Ilirske Bistrice, od starejše generacije svakak na prvem mjestu je Janko Kovačić, telovadec, morda prvi veliki športnik u zgodovini općine Ilirska Bistrica. A od mlajših generacija u ovoj drugoj knjigi su predstavljeni gospod Robert Podobnik, kolesar,
gospa Helena Lenarčić Plavalka in iz Kuteževa je prišel David Šircelj, balenar, ki je 6 let igral Istri. Ja, i na Reki je čuvena odbojkarica, kapetanica jugoslavenske reprezentacije Majda Novak. Ona je rojena u Voloskem, njezini starši su isto sa območja Ilirske Bistrice i braća Gulja. Sanza Gulja je bil svetovni prvak u balenarstvu pred jedno 15 let. Mi se zdi da je njegov oče tu od Podgrada. Izdaji obsežnih knjih je omogočila Slovenska skupnost na Hrvaškem, katero financirata tako slovenska kot hrvaška država, svoj del pa je primaknilo tudi mesto Zagreb. Hemar ima že zbrani 70 novih življenjepisov, ki že čakajo na izdajo tretje knjige. Lep večer in hvala, ker ste se odzvali na našo 30-letnico. Vsem skupaj želi Malibu, pesem pa pravi. Dvigam sidro, dvigam, dvigam sidro iz globine bela jadra. Zapusti sem, da bi ob tebi bil. Na jugu sem stal pred pevom pesmi na ves glas. Ti moja ljubezen si bila ves čas. Za te storil sem vse, le da skupaj bi z menoj živela. A drugega morarja si prijela in mrežo svojo ga ujela. Dvigam sidro, dvigam, dvigam sidro iz globine bela jadra. Dvigam, dvigam peter na jodrine, vroče sonce žge, morno more kliče me. Ola! Dvigam sidro, dvigam, dvigam sidro iz globine bela jadra. Dvigam, dvigam peter na jodrine, vroče sonce žge, morno more kliče me. Se kraje našega sveta, morje se svetlja veselo, zopet sem doma in kadar plujem, me valovi, moja sreča je največja. Premeno široko je obzorje, najlepšo pesem poje moje morje. Dvigam sidro, dvigam, dvigam sidro iz globine bela jadra, dvigam, dvigam peter na jodrine, vroče sončečke, modro morje kliče me. Dvigam sidro, dvigam, dvigam sidro iz globine bela jadra, dvigam, dvigam peter na jodrine, vroče sončečke, modro morje kliče me. Ogledali smo si insert z koncerta skupine Malibu, ki je bil pred nekaj dnevi v športni dvorani v Ilirski Bistrici. Skupina Malibu je namreč praznovala 30 let in v našem studiju danes pozdravljam Marjana Uljana. Dober večer. Dobro večer, lepo pozdravljeni vsi skupaj, ki nas gledate. Z Marjanom se bova tikala, ker sva oba še mlada. Najprej seveda čestitke, kako je bilo na koncertu? Na koncertu je bilo, lahko bi rekel, tako kot vedno do sedaj. Torej, pestro, raznoliko in zelo hitro je minil. Tako da mislim, da so bili tudi gledalci in poslušalci zelo zadovoljni in da nadaljujemo tradicijo teh naših koncertov, ki so, bom rekel, malibujevsko naravnani. Kdo pa vse je prišel v goste? Ja, v goste pa, tako kot že nekajkrat, naši prijatelji, glasbeni in, bom rekel, zadovoljen sem, da so se odzvali, torej Tanja Žagar,
Dejan Bunjak in Božidar Wolfand Wolf, Strašni Jože. Z vsemi sodelujemo tudi, bom rekel, širom po Sloveniji, se srečujemo na raznih odrih. Tako da ni bilo težko narediti tak zabaven večer. No, Marjan, če se vrneš v začetke skupine Malibu pred 30 leti, kako se je vse skupaj začelo? Ja, takrat smo bili še mladi, še bolj kot zdaj, ko imamo 30 dne razposajeni in tudi nismo vedeli toliko stvari kot sedaj, tako da nismo bili obremenjeni. Sedaj pa preveč tuhtaš in premisliš, pa tudi glasbene zvrsti so se spremenile in tudi poslušalci in tudi seveda gledalci. Tako da prevečkrat mogoče razmišljamo predolgo za naprej. Pa si ti takrat predstavljal, da se bo skupina tako prijela v slovenskem prostoru. Najbrž to ni ravno enostavno. Ljudje skoraj da rajši poslušajo hrvaško ali pa angleško glasbo. Je konkurenca v Sloveniji huda? Ja, konkurenca je huda. Ne vem, če bi lahko rekel huda, ampak velika, ker se je pojavilo ogromno število mladih izvajalcev, predvsem pri narodno-zabavni glasbi. Se pravim, takoj na začetku pa nismo toliko razmišljali o tem, kaj se bo prijelo, kaj se ne bo prijelo. No, je bilo to v redu, da je nam všeč in da nam je zabavno in da smo zadovoljni to, kar počnemo. Pač prva pesem za slovo Mi Primorci in tudi videospot se je res zelo prijel. In potem je, v bistvu smo bili kar hitro razpoznavni po celi Sloveniji, pa tudi že sam ta žanr oziroma izvajanje, ki smo ga mi zabavnjaški imeli in izvajali z, bom rekel, to raznoliko glasbo, je bil za odre, kjer smo jih mi obiskovali ta prav, tako da ni bilo nikoli problemov. No, prav pesem Mi Primorci, ki si jo omenil, je bila vaš prvi hit. Kako je sploh ta pesem nastala in kako je nastal video posnetek? Kje vse ste snemali? Snemali smo nekaj na obali, veliko pa tudi v Bistrici. In kdor se še spomne nekaterih, ali pa večino stvari, skoraj ni več, tam, kjer smo snemali. Nastal pa je tako, da smo, mi smo bili spremljevalna ekipa Božidarja Wolfa, kjer je bil tudi letos na koncertu in tako kot 10 let nazaj. In zelo dobro smo se ujeli in on nam je v bistvu naredil to pesem, ker je začutil, da smo veseljaki in da nam je pisala na kožo in se je res tudi zelo prijela in tudi ko smo šli na Štajersko, je bila v bistvu že zahteva, mi Štajerci radi žuramo, radi pijemo in tako naprej, na Prekmurju za njih in tako dalje. Tako da potem smo samo še nadaljevali, bom rekel, v tem istem slogu, oziroma zelo podobnem, in je bil nekako to recept, oziroma se nas je držalo ta branža zabavnjaštva. No, potem je sledilo še kar nekaj odmevnih komadov, kjer so, bi rekel, ala, ne bomo rekli najbolj všeč, ampak kjer bi izpostavil, kjer so mogoče najbolj bili, se prijeli pri publiki. In kdo je pri teh komadih vse sodeloval, poleg Wolfa? Ja, sodeloval je Andrej Baša, katerim so bili res tudi vsi počaščeni, celotna skupina Malibu sedaj, da se je odzval. Vendar le on je Bistrčan, mi ga imamo za Bistrčana, tudi če živi na reki že odvedno, ker mama njegova je izjemna, oče iz Vrbova. Izjemen glasbenik, ima tudi svoj festival že, mislim, da 52 let, je Melodije Istra in Kornera. On nam je naredil dva albuma, to sta miksi, tisti znani, ki so jih vsi radi, zelo radi vrteli kot podporije in je bil tudi prodan z strani skupine Malibu v ogromni nakladi takrat in tudi takrat še kaseto z naslovom Čokoladica. No, tudi nekaj drugih še pesmi, tudi kar nekaj, bom rekel, komadov, s katerimi smo tudi sodelovali in tekmovali na različnih festivalih, kot je bila takrat izbor za Emo in za melodije More in sonca. Moram pa reči, da ja, tudi Jani Lepičnik je naredil veliko pesmi. Zasavc, ki živi in deluje na Dolenjskem,
On je tudi igral pri skupini Malibu, mislim, da je ne 3 leta pa pol. Z njimi smo največ sodelovali, seveda tudi z drugimi. Pesmi, ki so pa se prijele oziroma bile všečen ljudem, pa so tako Marica, kot Kje so tisti stari dobri časi, Cigu, Migu, Če kaj veljaš in druge. Pa Štenge, ja, ne smemo pozabiti Štenge, pa Goveja, Juha, jih je kar nekaj. No. Kaj pa besedila? Besedila tudi Tomo Jurak, nekaj tudi Matjaž Vrh, v glavnem pa tile, ki sem jih prej naštel, pa tudi sam sem jih kar nekaj naredil. Pa mogoče sem tudi še koga v teh 30-ih letih, kot v bistvu smo izdali 10 albumov. Mislim, da imamo še za cel album pesmi, ki jih nekako ne da nočemo izdati, ampak se nam nekako še ne čutimo potrebe, da bi jih izdali, ker časi so tako drugačni, da v medijih je težko predstaviti to, ker se z dneva v dan to spreminja. Jih pa izvajate na svojih nastopih? Ja, seveda. Smo pa skupina, oziroma časih so nas poimenovali, glede na to, da smo naredili tudi 2 narodno-zabavna projekta, ansambl. Se pravi, smo skupina, ki je v Sloveniji sodelovala na največjih festivalih, se pravi zabavnih kot narodno-zabavnih. S tem se lahko res pohvalimo in smo dosegli kar številna, bom rekel, predvsem 2. mesta, nekaj je bilo tudi prvih, sodelovali smo pa dejansko res skoraj na vseh. No, ravno to sem hotel vprašati, kjeri so bili vse te festivali? Melodije morja in sonca si že omenil, pa izbor za Emo? Ja, potem Narečna popevka. To je na Ptuju ali Maribor? To je v Mariboru. Na Ptuju smo tudi bili zmagovalci Ptujskega festivala, ki je bil med, bom rekel, narodno-zabavnjaki najbolj cenjen. In s katero pesmo? Na Valentinovo. Takrat smo imeli seveda tudi odličnega harmonikaša, tudi Jani je takrat igral. Tudi to pesem naredil Božo Wolf, torej na Valentinovo, polko, s katero smo zmagali, tekmovali smo pa z 2, tako kot vsi, tudi z posebnim valčkom, ki je pa Jani naredil, je bil pa napitnica, vino je sladko in takrat pa ni bilo mika, da pač ne zmagamo, ker smo jih tako z izvedbo, kot bom rekel, s kvaliteto in z celo 5-glasno petje smo tamle predstavili in vse skupaj, tako da res je prav še zdaj zadovoljen, ko se spomnim. Pa tudi na Polka Valček smo bili mi takrat nekaj posebnega, ker smo se že selili iz zabavne 2006 leta v narodno zabavno. Pač so nas gledali malo po strani, pa so rekli, kaj bodo, pa Malibujevci tle igrali. Ampak z to pesmijo, z naslovom Koliko si lepa, pa so vsi vedeli, da smo si zaslužili dosti več, kot smo pač dobili, ampak sej, pač to je življenje, to so Štenge, kaj vse je že bilo in kaj še bo, pa bomo še videli. Zakaj pa je prišel sploh do tega prehoda iz zabavne v narodno zabavne vode? Pa vse v bistvu, mi smo že od samega začetka igrali, mislim, s harmoniko v roki, bom rekel, že od, še prej, ko smo na veselicah igrali in v razno raznih debavah, je bila harmonika prisotna in jaz sem igral trobento, tako da narodno zabavno se je vedno igrala, bom rekel, naš repertoar in je bil tisti železni repertoar vedno prisoten, ni bil pa pretirano, ne, in tako je tudi še sedaj. Takrat je bil pa prav tista prelomnica, ki so pa res, bom rekel, ansambli s harmoniko bili mogoče bolj, bi bilo povpraševanje, ne vem kaj. Mi pa smo imeli že pesmi na lagarju, ampak jih nismo dali ven in enostavno smo se kje prijavili, pač kar bo pa bo. In se je kar zelo dobro začelo. Potem pa se je samo še nadgrajevalo tudi z drugimi festivali, ki jih prej nisem naštel, od Škofje Loke do Vurberka in tudi Kostel in ne vem kaj še vse, tako da res smo bili kar pridni. Mogoče kakšno leto še preveč, ker se spomnim, da smo bili eno leto kar na 3 festivalih, kar je bilo pa
tudi za nas preveč. Naporno. Kaj pa ostali nastopi poleg festivalu? Kje vse ste nastopali? Po celi Sloveniji najbrž. Kje vas je publika, bi rekel, najbolj sprejemala? Pa, glede na to, da smo imeli res zelo širok repertoar, spomnim se, da smo imeli tudi brass sekcijo, tudi za 15. obletnico, takrat, ko smo bili, nekateri so rekli, da nam malo zamerijo, ko smo šli in imeli na Krasu, ampak smo imeli Krašovce tudi v skupini, pa smo rekli, sej, pač Primorska je, gremo enkrat za spremembo. Glede repertoarja in samega pristopa, ker Malibu so vedno vsi poznali, mogoče niti v domačem kraju, ne, ker nismo nikoli pretiral, ne vem koliko igrali. Ampak ko smo šli mi na Štajersko ali pa na Obali, vem, ko smo igrali vsaj dvakrat na teden, 10-15 let, eno za drugim, moram reči, da smo bili poznani po temu, da sem jaz bil tisti, ki sem jih vedno prepričal, da so že pri prvi pesmi prišli, če rečem, da vsaj polovica, mislim, na plesišče se pravi takoj, in to je bilo neka, ne vem kako bi rekel, če je bila to nadgradnja ali če je bilo to organizatorje in ljudem všeč, to hitro prepričanje, gremo, žurka itak že je. Igrali smo posod od festivalne dvorane, kjer smo ogromno maturanskih in valet tudi igrali. Ja, v Ljubljani. Tistih štenk tam smo se že tako naveličili, ker kdor pozna festivalno dvorano, to je nekaj neverjetnega. Je pa posebna, ker je drugačna in tudi publika je prihajala, ker so bili otroci z cele Slovenije v šolah tam in so nas imeli radi ravno zaradi tega, ker smo imeli pač ta širok spektr. Seveda Štajerska, torej veliki in mali odri, do gala prireditev, moram reči, da smo sploh leta nazaj, takrat se je ogromno igralo tudi za podjetja, firme, december je bil tako, da se nisi izložil, pa že cel januar. Zdaj pač so časi drugačni, jaz nastopam tudi za druge stvari in štenge gredo dalje. Če tako čez palec oceniš, koliko je bilo teh nastopov v 30 letih? Težko. To bi pa težko, Igor, rekel. Pa ti je kakšen nastop ostal prav posebej v spominu, da bi ga izpostavil? Ja, več jih je. Zdaj, če se spomnim, recimo festivala Vurberg, mi je ostal ravno zaradi tega, ker smo imeli tekmovalno skladbo, jaz imam pa kup problemov. In seveda televizija snema, festival teče in še nismo začeli. Na tonski je bilo vse v redu, ampak ko pa je šlo za res, nam bas kitara ni delala. Ne? In vemo, da brez basa ni muzike, ni grunta. In smo bili res slabe volje, ampak se je pa res vse zelo ujelo. Ne? Jaz imam kup problemov in problem je bil. Takrat pesem, so si Štajerci kar dobro zapomnili, pa se v bistvu je ljudska, tako kar številne malibujevske, ki so nastale, tudi to je ena posebnost, bom rekel, te zgodbe skupina Malibu, da imamo ogromno pesmi, ki so življenjske. Tako štenke, kot dobri stari časi, kot vse tudi Primorci, pa kup problemov, pa kaj ti je, pa goveja juha. Dejansko večina uspešnic so zgrajene na resničnih zgodbah. Ti sam pa si osebno tudi veliko nastopov v raznih TV-šovih. Lahko malo to izkušnjo predstaviš. Ja, lahko. To je pa... Zvezde pojejo. Tudi zvezde pojejo. Zaplešejo so me tudi poklicali, ampak se nisem, če po iskreno in po pravici povem, tudi če sva z Jožetom, bom rekel, dobro muvala in se zibala, da je bilo všečno na pesmi, ki sva jih zbrala. No, tudi že tam sva imela problem, ki drugim so pustili, drugim izvajalcem so vsem dovolili, kaj naj pojejo in izbor, nam dvema pa ne. Pač jaz sem bil pol tisti, ki sem malo bolj pritisnil in sem rekel, zdaj pa dovolj. Ker sva šla v bistvu, sva imela kar težko delo, glede na to, da smo vsako nedeljo šla naprej. To je bila, bom rekel, kar ena posebna izkušnja, ker sva res mogla, ker časa ni bilo, se izmisliti,
sprejeta sva bila kot zadnja, ne, v tisti šov. In pa smo, če se zdaj lahko tako izrazim, skoraj pometla s konkurenco, ki je bila takrat kar huda, glede na to, da zvezde pojejo, so bili sami znani in dobri pevci, ampak mi dva smo imela pa to nadgradnjo, ne, ker je se, še sedaj ljudem všeč, no in hotel sem prepojati, da nam niso dovolili niti pesem, ko to tam upejo. In tudi jaz sem imel, izbor sem imel, jaz izbran odličen, takoj. Ker to mi kar gre, no. In takrat se ne je pač to zgodilo, kar se nam je, da se nam lahko že zdaj povem, ki smo potem izvedli nekaj, bilo, pač so nam blokirali tisti telefon, ki so bili trije, ne. Ljudje so to itak začutili in so tudi hitro prišli takrat, kdor se spomne, smo napomnili dvakrat, tako eno za drugim, oba koncerta in to sama, brez nekih velikih in številnih gostov, sama z Jožetom, kar se jaz publiki zahvaljujem, ker vidim, da cenijo. Oni so obljubili tam, kaj so vse obljubljali, da kako smo jo to sposobna in da kaj bo naredila, da si zasluživa neki svoj šov in ne vem kaj, ampak normalno iz tega ni bilo nič. Nisva bila nekaj dosti žalostna, ne. Naredila sva kar nekaj, bom rekel, koncertov oziroma šla tudi po drugih dvoranah širom po Sloveniji. Tudi na razna gostovanja oziroma presenečenja sva hodila. Sej greva še, sam ni toliko tega, ne. Tudi sedaj se je spet videlo, kako ta pesem zažge, ne, kot ta mopeva, kar sva izvedla na koncertu ob 30. obletnici. Ko si me povprašal za ples, pa se nisem počutil takega plesalca, da bi privolil, niti da bi šel na pač kena izbor, tako da se nekaj mene. Pač drugih stvari so pa še kar bile, ampak najbolja izkušnja bila potem tano zvezde pojejo. Drugače pa se vaše pesmi kar precej videospoti vrtijo po raznih televizijah. Ja, če po pravici in iskreno povem, niti ne vem. To, kar mi ljudje povejo, sem te videl tam, pa smo vas videli tam, pa tam ste bili. Jaz televizijo v bistvu ne gledam. To pa zaradi tega ima že leta. Ker pa što se mi skozi izkušnje nam ali pa tudi celotni skupini dogajale doskrat, ko smo šli na kakšen festival, pa so že šušljali, tudi če si imel ti dobro pesem, se je že vedelo, kdo ne bi zmagal, ne, kot verjetno pri kakšenih nogometnih tekmah, sej. Pač moraš, ko si mlajši, potem daš kar tu čez ramo, sebi ne briga, gremo tam, da nas vidijo, pa predstavimo svojo pesem, če bo publiki všeč, je ok, če ne bo pa kakšna druga in ko jo bomo naredili. In tako, ampak skozi leta in skozi vse te festivale, ki smo jih dali, kaj smo vse doživeli, to reče človek, saj to ni res, da je to možno v Sloveniji, ampak očitno je. Se tudi zdaj nazadnje sem bil, ko sem bil za je pod Oknico. Ni bilo sedaj časa, ampak bomo dali tudi to pesem ven, ker je fenomenalno. To so že ljudje že videli takoj, ampak glej, če je drugače, bom rekel, če drugače mora biti, pa naj bo drugače kaj. No, še ene tvoje zgodbe bi se dotaknili poleg Malibuja. Spoznavamo v zadnjem cajtu tudi Malibu. Se pravi, program za otroke. Strahca, bu. Tako. Odkud ideja za ta otroški program in kaj v bistvu sploh to zajema? Pa bom rekel, vsi, ki radi gledajo TV Galeja, se bojo spomnili vsi. Mogoče se bo kdo spomnil. Tudi že točno letnico ne bi vedel, ampak da sem jaz tudi v športni dvorani že delal in je bilo kar zelo dobro sestavljeno, potem sem na občini rekel, če bi sodelovali, niso bili za to in za me je bil to preveč zalogaj. Sem delal izbore, tako kot, ko je to začela Dea Mušič s tistimi karaokami, se pravi, da sem izbiral in iskal nadobudne, mlade, sposobne, tiste, ki si želijo nastopanja, in testiral po vseh osnovnih šolah v Ilirski Bistrici. Potem sem še organiziral brezplačen avtobus in v športni dvorani je bilo tako dobro vzdušje navijaško in te otroci so tako uživali,
ko so peli, pač smo prej izbrali pesem, podlage in nekateri, mislim, zelo dobra izkušnja, ker so zgubili tudi strah do nastopanja do ljudi, sej sam veš, kako je, kako se moraš za kakšne stvari bolj pripraviti, za nekatere manj, ene stvari nam bolj ležijo, druge spet ne in tako. In je bila to res taka spet ena dodatna in drugačna posebna izkušnja, ampak dobro, to sem hotel navezati, da že takrat sem jaz rad delal z otroci in tudi otroških pesmi poznam še zdaj in sem jih takrat poznal ohoho. Tako da skozi sem imel to željo, ampak nikoli ni bilo časa tudi za hišo zabave, ne, da mi je naredil. In s temi rojstnimi dnevi se je takole hecal in se z otroci poigramo, zapojemo, zaplešemo. Tako da na stopu moram reči, da imam ogromno. In december je tak mesec, ki tudi po tri na dan naredim, tako da zdaj zbiram kondicijo za naslednji mesec. Kaj pa se sploh še vse dogaja v tej hiši zabave? Ja, v hiši zabave imamo rojstne dneve, športamo, se zabavamo, plešemo, pojemo. Tudi tukaj spoznavajo mikrofoni, radi pojejo, si kakšno pesnico izberejo sami. Tako da ogromno stvari otroških je noter in kdor še ni preskusil svojega rojstnega dneva imeti tam ali pa s kakšnim prijateljem, je vljudno vabljen. Pa so otroci morda lažja ali morda celo bolj zahtevna publika od odraslih? Bolj zahtevna, kar je meni zelo všeč, zaradi tega, ker so odkriti. Oni pocukajo ali prašajo ali zakričijo, mali bu, kaj pa uno, a smo uno pozabili ali je že zdaj na vrsti. Starejši to zamolčimo, ne povemo, torej otroci so bolj odprti in iskreni in je na koncu to dosti boljše izpade, funkcionira in dobiš takoj feedback. Tako je, otroci se ne bojijo nič, sploh zdaj, bom rekel ti, ta naši sedanji, bolj moderni otroci, so zelo odprti in jaz sem zadovoljen, da je to tako. No, počasi bomo morala ta najin pogovor zaključiti. Na morda za konec le še razkriješ načrte za prihodnost, za naslednjih 30 let. Ja, načrto je kar veliko, tako kot vedno. Glede na to pa, da smo sedaj nekaj časa mirovali, lahko zaupam, da bomo kot smo že z novo pesmijo Dvigam sidro najavili, da čakamo spet ta pravi veter in pesmi je veliko, tako da bomo zajadrali z polnimi očmi, obljubim resno naprej in počakajmo, katera bo naslednja štenga. No, Marjan Uljan, mi ti želimo ugoden veter v jadra in uspešno nadaljno pot in hvala lepa, ker si si vzel čas za gostovanje v Bistriških utrinkih. Hvala tebi in televiziji Galeja, pa tudi poslušalcem bi se rad zahvalil, ker nas spremljajo, bodrijo in nam pomagajo skozi vsa leta. Torej, Malibu, vsem se zahvaljuje za 30 let, ki so tudi vaši. Srečno. Preko 30 mladih slikarjev se je v začetku oktobra zbralo v Ilirski Bistrici, kjer so na risalnih listih upodabljali staro mestno jedro. 29. ekstempore Snežnik sta tudi tokrat organizirala javni sklad za kulturne dejavnosti in planinsko društvo Snežnik. Poglejmo, kako je bilo. Tokratni udeleženci ekstempora so prišli iz 8 osnovnih šol, iz Pivke, Knežaka, Pregari, Podgrada, Jelšan, Kuteževega in Ilirske Bistrice. Po ogledu starega mestnega jedra so si izbrali motiv za svoje delo. Učenci si izberijo sami motiv, delajo na prostem in se seveda hkrati tudi družijo z drugimi učenci iz okoliških šol. Gre za eno tako lepo skupinsko druženje. Ekstempore ni tekmovalnega značaja, pač pa je njegov namen, da se likovno nadarjenim učencem zadnje triade osnovne šole omogoči, da svoje likovno znanje pokažejo izven šolskih klopi. Ti učenci, ki so likovno nadarjeni, imajo tekom šolskega leta izjemno malo prilik, da bi to svojo nadarjenost predstavili tudi širši javnosti in v bistvu ustvarjajo samo na šoli. Tokrat pa je prilika, da se udeležijo enega takega zunanjega dogodka in se predstavijo tudi drugim in se tudi seveda med sabo družijo in pa po eni strani tudi lahko primerjajo. No? Tako da to je res za njih ena taka dobra priložnost, da pokažejo, kaj vse zmorejo. In to so tudi pokazali.
Arhitekturo starega mestnega jedra Ilirske Bistrice so upodobili na različne načine. Najrajši rišem kake hiše, gradove ali pa naravo. Danes sem si zbral čebelarski dom. Pobarval bom z vodilnimi barvicami. Na vprašanje, ali je lepše risati v učilnici ali v naravi, seveda ni bilo težko odgovoriti. Rajši rišem v naravi, ker je boljša svetloba, lep zrak je in je lepši motiv. Najbrž so tudi zaradi tega nastala enkratna dela, ki so šla najprej na ogled v Pivko, od tam pa se bodo do konca šolskega leta selila še po ostalih šolah v deležankah ekstempora. Pisatelj, pesnik, dramatik in scenarist Feri Lajnšček je eden najbolj priljubljenih in najbolj branih slovenskih še živečih literarnih ustvarjalcev. V preteklem mesecu smo se imeli priložnost z njim srečati na literarnem večeru v knjižnici Maxe Samsa. Tam je bila tudi naša kamera. Namesto koga roža cveti, ne bodi kot drugi in petelini zajtrk, so le najbolj znani naslovi literarnih del Ferija Lajnščka. Tokrat je v knjižnici Maxe Samsa v Ilirski Bistrici predstavil nekaj svojih novejših del. Ja, pravzaprav več knjig smo tukaj omenjali. Je pesniška zbirka Ne, ki je namenjena mladostnikom. V njej so pesmi, ki se začnejo z ne in skušajo otrokom povedati, da naj si upajo reči ne. Potem je en kratek roman Češnjev cvet, ki je izšel pred časom, je ljubezenska zgodba, ki se dogaja v umobolnici, ampak v bistvu govori o tem našem svetu zunaj. In potem je roman Zadoščenje, ki je najzadnje izšel pri založbi Litera, ki je pravzaprav kriminalka, vendar na en poseben način napisana, tako da nekako ni povsem realistično zasnovana, če tako rečem. Nastopajo tudi protagonisti za svetja iz onostranstva. Rdeča nit in vodilo vseh Lajnščkovih del je ljubezen. Na nek način je vsa moja poezija ljubezenska in na nek način so vsi moji romani pravzaprav ljubezenski romani. Zdi se mi, da živimo v času, ko je potrebno brez cinizma in ironije govoriti o ljubezni, ko je potrebno zmeraj znova izpostavljati, da je ljubezen tisto, kar pomaga na strani dobrega, da ta svet nekako ohranja ravnovesje. Tako svoje, kot poslanstvo vseh literarnih ustvarjalcev, Feri Lajnšček vidi v tem, da skušajo skozi svoje literarne junake ustvariti boljši svet. Jaz verjamem v pesniško resnico o tem svetu, kot tisto resnico, ki tihotapi skozi čas ravno to, o čem je govorite, torej vrednote. In s pomočjo pesniške resnice, s pomočjo mitov, legend, pravljic, literature, klasične in žive, ta svet iz roda v rod prenaša te temeljne civilizacijske vrednote, ki nam pomagajo, da ta svet pravzaprav stoji in obstaja na tak način, da lahko na njem bivamo človeško. To se mi zdi pomembno. Temeljne civilizacijske vrednote bomo zasledili tudi v Lajnščkovem naslednjem delu. To je roman o njegovem najzgodnejšem otroštvu z naslovom Kuri pastir, ki bo naslednje leto izšel pri založbi Beletrina. V knjižnici Maxe Samsa je bil pretekli mesec tudi dvojni literarni večer. Svoji avtobiografski knjigi sta predstavila Sara Zupan in Petja Koželj. Poglejmo prispevek. Sara Zupan prihaja iz Postojne. Diplomirala je iz primerjalne književnosti in literarne teorije na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Piše poezijo in prozo. Roman Zapiski nore sladostrastnice je njen prvenec, ki je šel lani novembra pri založbi Primus. To je roman, ki je v bistvu tako delno avtobiografska zgodba, napisan je v obliki dnevnika, dnevniških zapisov. Pač piše ga študentka književnosti, ki medtem, ko razmišlja tudi o raznih o temah, s katerimi se srečuje pri študiju književnosti,
vmes tudi razpreda o pač nesrečni ljubezni, ki jo zadene in pri tem zapade pogosto tudi v patetiko, nekako ne more izstopiti iz tega, naredi v bistvu neko tipično žensko napako, da postavi ljubljenega moškega v središče svojega vesolja. No, ampak potem, ko se po mnogih preobratih že je videti, kot da se bo njeno hrepenenje izpolnilo, pol se pa vse obrne v čist drugo smer. Avtorica je napisala tudi že nadaljevanje romana. Drugi del naj bi išel spomladi prihodnje leto. Petja Kuželj pa je avtor romana Vrnitev pisma bivšega odvisnika. Tudi tu gre za avtobiografsko delo. V knjigi opisujem, skačem nazaj v preteklost, ko sem bil 20 let heroinski odvisnik in večinoma pa pišem o svojem življenju v Ljubljani, v zavodu Zarja, v bistvu zdaj to center Mavrica, za rehabilitacijo po nezgodno pridobljeni možganske poškodbe, katero sem tudi jaz utrpel pred 11 leti, ko sem padel v morje na Bernardinu in bil mesec dni v kome. Pisma bivšega odvisnika je roman v pismih, v katerem avtor razkriva svojo preteklost. To so zaznamovale droge, alkohol in kraje. S pisanjem pisem pa je na novo zaživel. Sam sebe si ne predstavljam takšnega, kot sem bil takrat, in takrat si pa še manj bi lahko predstavljal, da bom danes takšen, kot sem. In seveda, da bom skoč čudovito žensko živel, kot je Sara, in imel tako čudovitega sina, ko ga ima. Obe knjigi, ki sta jih avtorja predstavila v bistriški knjižnici, sta avtobiografski. To je način pisanja, ki je po njunih besedah za mlade avtorje najbolj primeren. Prvi polovici oktobra smo v Pavlovčevi galeriji lahko občudovali slike, ki so nastale na 16. likovni koloniji Slikarska muza Bistrice. Organizatorka kolonije je slikarka Zdenka Vinšek-Faganel. K ustvarjanju pa je tudi tokrat povabila slikarje z celotne Slovenije. 21 slikarjev se je letos udeležilo Slikarske muze Bistrice. To je likovna kolonija, na kateri slikarji odkrivajo lepote krajev na Ilirsko-Bistriškem in jih skušajo ujeti v svoja platna. Letos so to počeli že 16. Posebnost te kolonije je, da se prijateljujemo že toliko let slikarji iz različnih koncev, iz celotne Slovenije. Enkrat letno se vračamo radi v naš kraj, odkrivamo lepote arhitekturne in kulturne in naravne dediščine občine Ilirska Bistrica. Tokrat so se podali na Prem in v Brkine. Dvodnevno ustvarjanje na Premskem gradu in v njegovi okolici je dalo čudovite rezultate. Lahko bi samo še povedala, da so slikarji imeli čudovite pogoje, čudovito vreme in ustvarjali resnično sproščeno in podoživeto. Naj povem, da v 17 letih se je o tem, na tem kraju, v tej koloniji, zvrstilo že čez 50 slikarjev iz cele Slovenije. Slikarji so od Koroške, Štajerske, Gorenjske, Primorske, iz Krasa, iz Ilirske Bistrice in Notranjske. Tokrat nas je bilo 21 udeležencev. Moram povedati, da tudi 3 člani našega likovnega društva iz Ilirske Bistrice, društva Franceta Pavlovca. Otvoritev razstave v Pavlovčevi galeriji so pospremili zvoki ansambla Lojzeta Bajca s prijatelji. V naslednjih mesecih si nastale slike lahko ogledate v gostilni Potok. Thank you.
Letos mineva 60 let od smrti slikarja Franceta Pavlovca, po katerem nosi ime Ilirsko-Bistriško likovno društvo. Člani društva so to obletnico obeležili z razstavo del, ki so nastala na poletni likovni koloniji. Tokrat so se bistriški slikarji lotili tihožitja. Če je bila motivika določena, pa ni bila določena tehnika. Zato smo na razstavi lahko občudovali akrilne in oljne slike, akvarele, suhe barvice in celo mozaik. Vsekakor pa to niso bila čisto navadna tihožitja, pač pa so se ustvarjalci z barvami skušali čim bolj približati Francetu Pavlovcu. Naslov razstave je bil namreč Tihožitje z uporabo Pavlovčeve palete. To pomeni, da uporabljamo podobne barve, kot jih je uporabljal France Pavlovec. Vendar to je sila težko, ker Pavlovec je imel zelo take nežne barve, je uporabljal, tako da so bile res, mislim, pastelna varianta je nekako izpadla ven. Ne? Slike so nastale na letošnji poletni koloniji. Poleg članov Bistriškega likovnega društva so sodelovali še člani sosednjih društev. V juniju mesecu smo imeli kolonijo, na katero smo povabili tudi naša sosedna društva, ki z njimi prijateljujemo že kar nekaj let in se družimo, uživamo ob delu in se imamo lepo. Poleg našega društva je še likovno društvo iz Postojne, likovno društvo Rak Rakek in še en posameznik iz Cerknice. Odprtje razstave v knjižnici Makse Samsa so popestrili ljudski pevci iz Brkinov. Brkinci se imenujemo, nimamo stalnega števila. Včasih 10, 11, lahko tudi 6 ali 7. Ustanovili smo se lansko leto in namen te naše pevske skupine pa je petje po vaseh, tako kot je recimo včasih bilo, da malo spodbudimo ljudi, da spet malo jih spravimo k nekako družbenemu življenju, no? In mislim, da nam je to, da nam to uspeva. Zakaj si Matič prišel, da zmešal smi glavo, ko bi jaz tebe ne poznala, srce moje bi mirno bilo, ko bi jaz tebe ne poznala, srce moje. Ob koncu današnje oddaje poglejmo še na športna prizorišča. Pregled oktobrskega športnega dogajanja je tudi tokrat pripravil Leon Žakar. Prosim. Dober večer. Jesenski oktobrski čas nam nakazuje, da se šport iz zunanjih športnih površin celi v dvorane. Oktober je v naši občini vselej športom bogat mesec, saj pričenjajo svojimi aktivnostmi košarkari in balinari, nogometaši pa počasi končujejo jesenski del. Po dobrih 3 letih so nogometaši Podgrajske Plame ponovno zaigrali na domačem igrišču Podgradu. Potem, ko so 3 sezone domače tekme igrali na Krvavem potoku, jim bo novo igrišče v Podgradu prav gotovo veliko olajšanje. Upajmo, da se bo to poznalo tudi na rezultatih. Podgrajska Plama je zadnjih nekaj sezon zaradi gradnje nove šole v Podgradu in prestavitve nogometnega igrišča svoje domače tekme igrala na Krvavem potoku. Kljub temu so Podgrajci dosegli lepe rezultate in so se v tem času celo prebili v 3. ligo. Letos ponovno nastopajo v Primorski ligi, a jim je odleglo, ko so po dolgem času lahko nastopili pred domačim občinstvom Podgradom. Končno, lahko rečem končno, po tolkem cajtu, da smo zaigrali v Podgrade, da so te naše ljudi, Podgrajci, opet nas prišli pogledati, da ne gostujemo več 3 leta ali 3 pol več samo gostovanja, tako da hvala Bogu smo zaigrali doma. Kljub temu, da so se nogometaši Plame srčno borili, jim prva domača tekma ni prinesla želenega rezultata. Doma so namreč proti Ankaranu izgubili z 0:1. Sicer so Podgrajci v zadnjem mesecu dni zabeležili še poraz v Cerknici z 0:1, v Kortah 0:3, Podgradu pa jih je premagala vodilna Postojna 4:1. Zabeležili pa so tudi zmago v gosteh, kjer so premagali Portorož Piran z 3:1. V enakem obdobju so nogometaši Ilirske Bistrice, ki prav tako nastopajo v enotni primorski nogometni ligi, zabeležili 5 porazov. Proti Ankaranu, Kortam, Portorož Piranu,
Postojni in Košani. Po osmem krogu na lestvici med 12 ekipami vodi Postojna z 21 točkami, Plama iz Podgrada je z 8 točkami 9, Ilirska Bistrica pa s 3 točkami 11. Podgrajci imajo trenutno torej najboljšo ekipo v bistriški občini in njihove ambicije so... Da bomo ostali te bolje v občini, ja, in još napred. Košarkarska sezona je že v polnem teku. Po zelo uspešni lanski sezoni se je vodstvo bistriškega kluba Plama Pur odločilo, da letos da več priložnosti mladim košarkarjem. Zato so izstopili iz druge v tretjo ligo. Prvi ligaški in zlasti pokalni rezultati so kar obetavni. Poglejmo prispevek. Igralci Plame Pur iz Ilirske Bistrice letos merijo moči v tretji slovenski košarkarski ligi Zahod. Ob zaključki lanske sezone smo se s strokovnim štabom odločili, da se stopimo v tretjo slovensko košarkarsko ligo, da obrnemo nov list v zgodbi košarkarskega kluba Plame Pur in damo več priložnosti mladim, novi generaciji, ki izredno obeta, to so fanti stari od 15 do 20 let. Povratne informacije strokovnega štaba so izredno pozitivne, fanti garajo na treningih in sistem seveda zaslužijo minute tudi v članski eki, v članskem moštvu, ki jih sprida izkoriščajo, tako da je videti lep napredek, visoka minutaža naših mladih igralcev, posledično so tudi rezultati spodbudni. V prvih treh tekmah je pomlajena ekipa pod taktirko Roka Dežmana osvojila 1 zmago in 2 poraza. V premierni tekmi sezone so morali doma priznati premoč ekipi Slovana s izidom 64-77. Nato so premagali ekipo iz Cerknice z 81 proti 63 in izgubili z Novo Gorico 84 proti 56. Omeniti velja, da sta prav Slovan in Nova Gorica glavna favorita za osvojitev vrha prvenstva. Bistričani se med 8 ekipami trenutno nahajajo na 4. mestu. Plamovci pa so bili zelo uspešni v pokalu Špar. Najprej so premagali ekipo Kolpe iz Črnomlja, potem pa še drugo ligaša iz Postojne. Dobri rezultati članske ekipe seboj vlečejo tudi večje zanimanje za košarko strani najmlajših. Prav zato število članov kluba iz leta v leto narašča. Vpis se iz leta v leto, v bistvu, ko že mislimo, da više ne more iti, se praktično izkaže vedno, da gre lahko še več. Letos se približujemo oziroma smo se približali, nimamo še točne številke, ampak blizu 300 članom našega kluba, številki 300, kar je izredno lepa številka, ne samo za naš kraj, velikost našega kraja, ampak tudi za bistveno večje sredine. Tukaj gre zasluga predvsem odličnemu trenerskemu štabu, mladi, zagnani treneri, nekateri tudi šolani pedagogi, ki z veseljem delajo z otroci in to se seveda odrazi tudi kasneje na samem upisu in samemu napredku mladih. Letos smo svoj strokovni štab okrepili še z dodatnim trenerjem, ki nam tudi ne nazadnje pomaga pri spletnih medijih, tako da lahko rečemo, da tudi na tem področju smo v klubi naredili velik korak naprej. Ob trdem delu vseh selekcij bistriškega košarkarskega kluba pa v vodstvu kluba dajo velik pomen tudi gledalcem. Zavedamo se, da v bistvu imamo zelo mlado ekipo, vemo, bojo usponi, bojo padci, to je normalen proces pri napredku, pri nabiranju novih izkušenj in pri temu je zelo ključnega pomena, da toleranca, bomo rekel, tudi domačega občinstva, vsi smo zahtevni, vsi bi želeli seveda zmage, vendar bojo s časoma, bojo pršle, je pa spodbuda in podpora za mlade, še posebej za mlade igralce, zelo pomembna, velikega pomena, zato vabim vse bistrčane in bistrčanke, da podprejo našo mlado bistrško ekipo, katera piše neko novo zgodbo, katera verjamem, da bo hmalo dosegla ali pa celo tudi presegla tisto od prejšnjih generacij. Morda jim bo to deloma uspelo že v tretjem krogu pokala Špar, saj jim je žreb namenil prvoligaško ekipo iz Šenčurja. Za konec še balinanje. Letos imamo v superligaški druščini Balinarske zveze Slovenije Bistričani kar 2 predstavnika. Stalnemu superligašu iz Zabič se je po mnogih letih truda v prvi balinarski ligi pridružila ekipa Bistrice, ki pa bo svoje domače tekme zaradi pravil Balinarske zveze Slovenije igralo v Obrovem. Bistriški balinari namreč nimajo pokritega balinišča.
V prvem krogu so igralci za Bič osvojili točko pri Postojni 13-13, balinari iz Ilirske Bistrice pa po hudem boju izgubili pri močni ekipi Skale iz Sežane 14-12. Naj povemo še, da v Kopru poteka državno prvenstvo v hitrostnem zbijanju, kjer je premočno zmagal igralec balinarskega kluba Ilirska Bistrica Martin Zdavc. Čestitke! To je bilo iz športnega uredništva Bistriških utrinkov za danes vse. Vidimo se ponovno prihodnji mesec. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, za danes je bilo to vse. Z vami bomo ponovno v začetku decembra. Nasvidenje.